Kristalija, zgodba o kristalih, prva lekcija. Nekoč je daleč od vsakdanjega sveta, v svetu, kjer sonce zahaja za Mavričnimi gorami, obstajala dežela brez pravega imena. Imenovala se je preprosto Kristalija. Dežela, kjer so minerali in kamni živeli, hodili, se smejali ter se učili. V visoki dvorani iz prozornega ledu, globoko v osrčju Kristalije, je vladala nenavadna tišina. 12 tujcev je sedelo v krogu. Prišli so iz različnih plasti zemlje in globin oceanov, da bi se naučili jezika srca, univerzalne govorice, ki povezuje vse svetove. Na čelu razreda je stala njihova učiteljica, Selenit. Bila je visoka, mlečno bela in se je svetila z mehko lunarno svetlobo. Selenit je bila popolna izbira za to vlogo, saj je njena energija najčistejša. Ona je tista, ki čisti druge, krepi njihovo energijo in prinaša božansko jasnost. Dobrodošli, je šepnila Selenit in njen glas je zvenel kot zvončki na spomladanski trati. Preden začnemo z današnjo besedo tišine, povejte, od kod prihajate in kaj prinašate. Ametist vstane prvi, se rahlo prikloni in spregovori s svojim kraljevskim glasom. Prihajam iz globokih brazilskih jam, reče samozavestno, kjer sem tisoče let poslušal zemljo. Prinašam mir, modrost in sposobnost poslušanja sanj. Varujem pred strahovi in nočnimi morami. Nudim vam notranji kompas. Rožni kremen nežno zažari v rožnati svetlobi. Jaz sem z Madagaskarja, iz dežele, kjer kamni oceanu pojejo ljubezenske pesmi. Prinašam odpiranje srca, zdravim stare čustvene rane. Kdor me nosi, se nauči ljubiti, najprej sebe. Moje poslanstvo je ljubezen, do sebe in do drugih. Nudim tolažbo ranjenim srcem in odpiram pot odpuščanju. Citrin veselo zavriska. Jaz sem sonce v kamnu, prihajam z visokih uralskih gora ter prinašam zlato obilje in smeh v kotičke duha povsod, kjer vlada tema. Nudim samozavest in toplino tistim, ki so izgubili vero vase. Dvigujem razpoloženje, odganjam depresijo in pomagam, ko se svet zdi brezupen. Sem kristal poguma in novega začetka. Kamena strela stopi naprej prozorna kot voda, sijoča kot zvezdnata noč. Prihajam iz kristalnih dvoran v Alpah, reče tiho. Sem čistilka vseh kristalov in varujem harmonijo prostora. Kar je kaotično uskladim, kar je temno osvetlim. Jaz sem tista, ki sliši vse vaše glasove in jih krepi vse do neba. Črni turmalin iz kota opazuje ostale. Moja prava domovina je podzemlje, a prihajam z Šrilanke. Sem filter in varuh meja, varnostnik in strelovod za elektrosmog. Tukaj sem, da vas varujem pred vsem slabim in vas trdno držim na tleh. Lapis lazuli nosi nočno modro barvo z zlatimi pikami in ponosno dvigne glavo. Afganistan, reče z dostojanstvom. Sem najstarejši kamen človeštva. Nosili so me že egipčanski faraoni, moja modrina je modrost mezopotamskih kraljev. Učim vas govoriti resnico brez strahu. Odprem glas, ko okleva. Nudim pogum za izražanje resnice in povezavo z znanjem. Ahad se dvigne v zemeljskih tonih, miren in trd. Sicilija, reče na kratko. Iz reke Ahates so me prvi izkopali Grki. Sem kamen stabilnosti, vaše sidro v viharju. Ko se vse trese, jaz stojim. Nudim vam tla pod nogami. Tigrovo oko se zablešči v zlatih progah. Sem bojevnik iz Afrike. Prinašam pogum, ko se tresejo kolena. Pomagam ti, da se nehaš obotavljati in kljub strahu stopiš v akcijo. Združujem energijo zemlje in sonca ter prinašam uravnovešeno moč telesa in duha.
Akvamarin prinese vonj in svežino morja. Sem darilo oceanov, a moj dom je Sibirija. Mornarji so me nosili za srečno pot. Pomagam pri odločitvah, ko se bojite. Nudim jasnost in upanje. Sem voda v puščavi. Moje poslanstvo je umiriti viharje v duši. Krnol živahnim korakom in v ognjeno oranžni barvi stopi okoli mize. Indija! Zakriči veselo. Sem kristal akcije. Prinašam voljo do življenja in ogenj v žilah. Sem sunek, ki vas premakne z mrtve točke. Ustvarjalnost, pogum, vztrajnost, to sem jaz. Brez mene bi vsi samo sanjali. Nudim zaščito popotnikom in iskalcem novih poti. Žad mirno spregovori. Prihajam z vzhoda. Sem kamen nebes, sreče in blagoslova. Nudim harmonijo in blagoslov tistim, ki iščejo pot miru. Labradorit zamiglja v vseh barvah hkrati, modri, zeleni, zlati. Labrador, Kanada, reče skrivnostno. Sem kamen transformacije in zaščite. Kadar prehajate meje med starim in novim, sem ob vas. Preoblikujem iluzije v resnico. Ko se vsi predstavijo, se učiteljica Selenit nasmehne in dvigne roke. Odlično. Vsak od vas ima svoj zvok, a skupaj tvorite najlepšo pesem vesolja. Danes se bomo naučili prve besede v jeziku svetlobe. A prekinejo nenadna svetloba, ko se odprejo vrata dvorane. Opal se pojavi med njimi povsem neopazno, kot da je bil tam ves čas. Njegova površina je v enem trenutku bela, v drugem modra, nato zlata, nato zelena. Nihče ne more reči, kakšne barve je zares. Oprostite za zamudo, reče tiho, z glasom, ki zveni kot dež na spomladanskem polju. Sem ujeta mavrica iz avstralske puščave. Selenit ga pogleda z nasmeškom. Vedela sem, da prideš, samo vedela nisem kdaj. To je moja narava, odvrne Opal in sede na stol med Ahatom in Karneolom. Jaz ne prihajam točno ob uri, prihajam ob pravem trenutku. In kaj prinašaš? Vpraša Ametist. Opal za hip zasije v vseh barvah hkrati. Prinašam navdih, radost in moč spreminjanja. Sem kamen sreče za tiste, ki si upajo sanjati. Prinašam mavrico v notranjosti. Ko ste v novi deželi, ko je vse tuje in ne veste, kdo ste zdaj, jaz vam pokažem, da ste vse hkrati, da ni treba izbirati ene barve. Da je preobrazba dar, ne izguba. Roževec rahlo vzdihne, to je lepo. Prinašam tudi srečne sanje, nadaljuje Opal. Ko po noči ne veste, ali ste se odločili prav, jaz pridem v sanje in vam pokažem, da vsaka pot vodi nekam. Labradorit ga pogleda z zanimanjem. 2 kamna preobrazbe, a vsak na svoj način. Ti si tisti, ki se ne boji biti vse naenkrat, reče. Da, prikima Opal. Medtem ko ti, Labradorit, varuješ meje med svetovi, jaz živim v teh mejah. Sem sam po sebi prehod. Selenit vstane in z mirnim glasom reče. Opal, ti si naš opomnik, da svetlava ni le bela. Je spekter vseh naših zgodb ujetih v enem samem trenutku. Zdaj je krog cel. 13 vas je, 12, ki so vedeli, da prihajajo, in eden, ki je vedel, da bo prišel ob pravem trenutku. Pogleda Opal z razumevanjem. V novem jeziku, ki se ga danes učimo, je posebna beseda za tiste, ki pridejo pozno, a ravno prav. Kako se reče? Vpraša Citrin. Selenit se nasmehne. To je prva beseda, ki jo boste danes odnesli domov. Poiščite jo v tišini. In krog 13 kristalov prvič skupaj zadiha, vsak v svoji barvi, a vsi v istem ritmu. Pravočasno. Ne zgodaj, ne pozno. Pravočasno. Beseda, ki v novem jeziku kristalija pomeni, prišel si točno takrat, ko si bil potreben. Ne prej, ko bi bil le eden izmed mnogih. Ne pozneje, ko bi bil že pozabljen. Ampak ravno zdaj, ko je tvoja prisotnost spremenila vse. Opal jo je slišal v tišini in se nasmehnil.
ker on, kamen, ki se rodi iz milijonov let potrpežljivosti, kaplja za kapljico, ve bolje kot kdorkoli drug. Voda ne hiti, a vedno pride do morja. Mavrica ne napove svojega prihoda, a vedno pride po dežju. In opal se ne opraviči za svojo uro, ker njegova ura je vedno prava. In morda je to prva lekcija novega jezika v Kristaliji, da se pravočasno ne meri z uro, ampak z odprtim srcem.